Katero Klemnovo darilo je Saro najbolj razveselilo? Kaj boš rekel, Klemen? Ur. Je bravo! Kateri del svojega telesa Klemen absolutno obožuje? To pa ni bilo težav. Oči. Oči? Sara ni rekla oči. Sara, kar sama povej. Rit. Kateri okus sladoleda je Sari najbolj všeč? Ok. Kaj misliš? Mislim, da vanilija. Vanilija. Jagoda. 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 Ob pogledu na katero slovensko zvezdnico Klemno skočijo oči iz jamic? Kera je slovenska zvezdnica? Mogoče se bo spolno. Lahko ti sam Pilka pomagam, je. Da ima... ne, ne bom reč. Zanj, če pisalo, zasluži več, ko ima prijatelj na Facebooku, če ti to kaj pomaga. Bola še jaz pomagam z enim namigom. No, dej. Dej. Bila je per men. Kjera je to, Klemen? Rebeka Drevet. Tako je! Ste se kdaj pogovarjala, oziroma zdaj boste napisala, povedala, koliko otrok si želita? Skupaj, koliko otrok si želita? Dva. Dva. Odgovor je... Pravilo! Pravilo! Rita, bravo! Želja se bo kmalu izpolnila, verjamem, da se bo. Antena Štajerska.